Lepo pozdravljeni. Tale teta za mano z vrčkom, ki poliva, predstavlja znak zodijaka vodnarjevo dobo. In pesem v ozadju isto poje, Age of Aquarius, torej dobrodošli v dobi vodnarja. Pa si nismo mi znali predstavljati, kaj je zdaj ta vodnarjeva doba, ne? Kaj je, kako že pravi Luna v drugi hiši Marsa ali nek. Age of Aquarius. Nismo si znali predstavljati, kaj pravzaprav so nam naši svetilniki skozi glasbo želeli povedati. Kaj nam je hotel Trump in Q razložiti skozi Watch the Water. In zdaj, ko gledaš to slikco v ozadju, se rečeš, ja, resnica je tista, ki se poliva. V bistvu poliva se tudi naša volja, energija, ljubezen, ki jo lahko delimo v enormnih količinah iz vrča, kjer ni konca napajanja. Ne? Da iz tega vrča večno teče, kadar smo seveda nanj priklopljeni. Ta vrč ljubezni, življenjske energije, temu rečemo tudi či, ne? Pa še ima teh imen, zdaj se ne bom spomnil. Skratka, ta energija pa je nam bila v življenju lepo kradena, cuzana. Na vsakem koraku v življenju so vam jo izpili, dvignili živc, uničili dobro voljo in tako naprej. In mi smo se odločili, da v dobi prebujanja, če ćemo doseči ta neskončni vrč, moramo pa vendarle nekako zamašiti luknje, kjer pušča oziroma odklopiti tisto, kar je na nas priklopljeno in nam žre in srka življenjsko energijo. Še enkrat, materiala, mi, ki se enkrat prebudimo v človeka v svoji polnosti, takrat lahko polivamo, kakor ćemo. Je pa res, da ne dovolimo več kraje. In zdaj ta svet, ta okolica se nekako ne strinja s tem, da ne smejo več krasti. Zdaj pa ne moreš tako, ne? Nekako jim ne paše. Vendar bodimo iskreni, oni niso navajeni, da jim damo, da jim polivamo, oni so navajeni kraje. In zdaj mi ugotavljamo, da ta kraja je tako primitiven pristop, da v bistvu smo zdaj začeli ljudje, ki smo se začeli prebujati, postavljati v steber lastne moči. Moramo te primitivce, sesavce nekako naučiti osnovnih maner. Ali pa, kakor je rekel, aj bil to kekac, jih bom že naučil kozih molitvic, ne? Tako da, pa v kozi rok, ne? Nekako moramo dejansko ljudem postaviti meje in jih naučiti osnovnih maner. Pravzaprav imam jaz na momentu občutek, da se ukvarjam z totalno neandertalskim pristopom, no? A veš, kada ti ljudje sploh ne bi v šolo hodili, kaj, daj mi, kaj... Mislim, ljudje, dragi moji zlati, zdaj pa lepo v vrsto. Mislim, jaz nobenega ne rabim, drugi mene rabijo, ne? Torej, če kaj rabiš, boš vljudno vprašal, pa pristopil, ali pa, ne vem, napisal, a ne? Ne more kar, daj mi ovo. Jaz sem enkrat rekel, bom naredil recept za kruh, ne? Ga bom posnel video, pa ker imam s tem nekaj dela, bi hotel dati za en kofe, ne? In sem že dobil jaz tenih 6 mesečev, da jaz bi pa imel zdaj recept za kruh. Veš, takoj on predrzno pride, dej mi ga, ne? Sej mi pojmo rečeš, pa se ga bom naredil, pa bo zaplačati. Jo, kaj, sej tega je na netu ful. Ja, na netu je vse, kar češ. Sem se moraš kaj zakopati, moraš znati angleško, pa gre, ne? Pa sešteti video 1+2+5, pa dobiš svoj recept, ne? Pač tako nekako hočem reči, kako so ti kradljivci energije, kradljivci pozornosti, kradljivci časa pravzaprav imeli občutek, da jim vse to, kar mi dajemo, pripada. Pa ni res, ne? Mislim, ja, pripada, sem ne na tak način. Načeloma je za vse dovolj in ideja je v tem, da ne da ljudi polivamo s tem, ampak da ljudje začnejo sami v bistvu biti svoj ver. Nekako doba vodnarja je tle, prehajamo, občuti se to zelo aktivno na več nivojih, berem in gledam in opazujem ljudem dogaja, nekaterim navzgor, nekaterim se lomijo še zadnje
prepreke, nekaterim se odpirajo ene velike stvari, ki so bile skrite v preteklosti, nekaterim se dogajajo velikanski interni preboji. In prav je tako, to smo čakali in v bistvu ni se treba prav nič zadržati pri temu. Prav je, da razumete mogoče dvojnost pomenov. Mi smo že govorili o naši govorici, a ne? In recimo ena izmed lastnosti naše govorice človeške je ta, da naša beseda mora biti, je v bistvu atova beseda, beseda je človek postala in ta vsaka naša beseda oziroma vse, kar smo bili naučeni, je treba prealkimizirati v besede ljubezni. Beseda zlo smo jo obrnili na glavo, zakon ljubezni je obvezno, pa še jih bomo našraufali. Nekako sem hotel pa mogoče tekom današnje oddaje opozoriti na dvojnost oziroma na dve vrsti različnih stvari. Recimo imamo dve vrsti tišine, ne? Ena tišina je tista, ki duši in mori in je v bistvu zamolkla tišina, polna neprijetnosti in razglabljan v sebi, kaj vse sem jaz na kuru, ne? In potem imamo prijetno tišino, tisto, ki harmonizira dva ali pa samega sebe. Jaz vem, da sem audioinženir, sem delal na veliko glasnih dogodkih, vendar, ker sem tam dobil mnogo, sem na drugi strani rabil mnogo miru in verjetno iz tega vzgiba sem tako rad bil v naravi oziroma sam oziroma v tišini, kadar sem le mogel. V zadnjem času pa se predajam tišini zavestno in predajam se glasbi. Tja vas spodbujam. Imagine All the People je v ozadju melodija, ki jo izvaja David Garrett, če vam to kaj pove. Predstavljajte si, domišljija je tisto, kar mi rabimo. In v tišini čas drugače mineva in v tišini lahko najdemo sebe, lahko najdemo svoj mir in svoje zadovoljstvo. Ne? Predvsem, če imamo čisto vest. Sicer pa mnogi v tišini najdejo samega sebe in svoja napačna dejanja, grešna dejanja, to, kar ne bi smeli. Zaradi tega se mnogo ljudi izogiba samote in tišine. Če smo rekli, da imamo dve vrsti tišine, imamo mi dve vrsti utrujenosti. Ena utrujenost je dolgočasna, je moreča in druga utrujenost je precej smiselna in je bogata v sebi, ko se spočiješ utrujen, ko si utrujen od dela, ki ti je v zadovoljstvu, ne? In od tacga dela si vesel in izpopolnjen. No, če dam en tak primer, ko človek dela na vrtu, pa sadi paradižničke, pa pokopati, pa ovo, in ko večer vstaneš, rečeš, Marička Bože, boli me noge, rad stegno, umaten in hrbet in roke in vse, ampak imaš neko veliko zadovoljstvo. Grozno pa je, kadar si utrujen od tlake za, 4 evre na uro neto, da si rečeš, a je to sploh še kaj vredno, a ne? Imamo tudi dve vrsti osamljenosti, torej osame. Ena osama v bistvu je uboj, ne? Ko si z nekom, pa si v bistvu sam. To je najhujša osama. Druga osama je, ko si nekje želiš biti, pa si zavrnjen. Ta osama v bistvu je zelo neprijetna. Z druge strani pa je biti sam nekaj najlepšega, kar se mene tiče, seveda, če izhaja iz tega naslova, da sem se jaz sam odločil za osamitev, zato da se odstranim od vseh možnih pozitivnih in negativnih vplivov na mene, ampak sem se odmaknil od vseh in v osami najdem samega sebe. Torej, vsako stvar se da gledati iz dveh perspektiv, najmanj, a ne? Imamo recimo delo. Kakšno je delo? Delo suženjstvo ali tisto delo, ki te poživlja, osvobaja, kreira, razsvetljuje, kjer med delom, pa bom šel spet malo na vrt, na vrtu, ki grabaš, pa v bistvu marsikaj prileti v glavo, kjer ni treba pretirano razmišljati in tako, kako boš grabil, ampak lahko razmišljaš o sebi, o lepih stvareh, o tem, kako si kreativen,
marsikaj lahko pride med delom in dejansko delo osvobaja marsikoga, vendar to ni tisto delo, ki ga moramo opravljati za tiste, ki se s tem bogatijo in mastijo, istočasno nad nami izvajajo mobbing, še več in še več. To delo pa ne osvobaja, ampak to delo ubija, delo krepa človeka, tovrstno, ne? Pa ker smo glih pri delu, še enkrat naj ponovim, najpomembnejše delo, ki ga imamo za opraviti, je delo na sebi, da odklešemo iz sebe vse, kar nismo, da pridemo do osnovne čiste esence, ki pa v nas je že, vendar pokrita z en kup travm, en kup nepravilnosti, bom rekel, Programe smo dobili, mi smo vsi bili sprogramirani in teh programov se moramo losati. Nekdo je napisal, da moramo biti, naučite se izpustiti prav vse, česar se najbolj bojite izpustiti oziroma izgubiti. Ne? Nauči se, naj stvari grejo. Predvsem tiste, za katere se najbolj bojiš, da jih boš izgubil. Ne? Torej, pa smo spet nazaj na nenavezanosti, na naveza tebe črpa, ne, pazi, ne se zabava, ti si zaradi naveze izčrpan in te naveze so največkrat čustvene naveze, ne. Pol imamo recimo dve vrsti smeha, ne, en smeh, kjer je nekdo v bistvu tarča posmeha in tak smeh je lahko žalitev, žaljenje, prideš užaljen, ne, sploh, če se te čustveno dotakne. Imamo drugi smeh, ki je poživljajoč, je navdihujoč, je sproščujoč za tega, ki začne smeh in za okolico, ki je tega smeha deležna. Imamo recimo odnos, dve vrsti odnosa, odnos, ki duši in zagrenjuje in odnos, ki krepi in vzpodbuja rast med dvema oziroma med ljudmi. Torej, dajmo sami pomisliti, kaj bomo izbrali, ker od tega je odvisno, kam se premikamo. Mi sami izberamo, ali želimo biti del ponižujočega smeha. Jaz ne, pa se umaknem, ampak sem rad kreator smeha iz srca. Zato, ker če se češ smejati iz srca, moraš najprej srce imeti. Ne? To pa je žvešdiča za španka nagruntala. Ne? Ok, zdaj ugotovili smo mi, dobro, zdaj že nekako ločujemo empate in narcise, a ne? In dajmo razumeti, da empati smo za časa svojega življenja v bistvu prenašali, kako sem napisal, enormne bolečine. In mogoče se nekaterih sploh nismo zavedali, da so bile tako enormne, pa vendar so bile. Kaj je rekla ta teta od zadaj? Hey, I saved the world today. Rešila sem svet, a ne? Kako? Spremeni svet, pa boš spremenil sebe, ali spremeni sebe in spremenil boš svet, predvsem spremenil boš svoj pogled. In to je tisto, kar smo rekli, dve vrsti, eni bodo vedno gledali v negativo, kako je hudo, kako bo grdo, kako je nevarno, kaj vse še pride, kako bo pač trdo, grdo. Mi pa smo začeli od tam se lepati in rečemo, ne bo, nič nam ne bo, vse bo v redu, krasno je, na pravi poti smo, rešujemo sami sebe, če dalje več imamo sreče, veselja in v svemu sad moramo in možemo naći nešto strašno lipo in najlepše. Ne? Jaz tak sem, v to vas želim spodbujati, ker če želiš gledati lepo, boš lepo najdu, če želiš gledati grdo, boš grdo najdu. Zdaj, če si tukaj indiferenten, boš dobil v glavo valjda več negative, ker je svet prežet z negativo in ako se kar konkretno borimo, da v ta svet urivamo čedalje več ljubezni in čedalje več besed transmutiramo v ljubezen. In čedalje več situacij obračamo v dobro, v ljubezen, čedalje več odnosov želimo postaviti v pravem harmoničnem odnosu, ker edino v tem je smiselno nadaljevati karkoli. Ne? Če si z nekom v bližini, pa ti to daje stisko, pol nisi s pravim človekom v tem trenutku. Ne? Mogoče se še ne zavedate, ali pa sem jaz povedal že zihar, ali pa pač ne, v kamero zihar pa sem skozi usta svoje že dal, da
obdobje, v katerem smo, kaj se dogaja, pravzaprav mi rastemo, mi se postavljamo na svoje noge, čistimo se, zdravimo, gremo skozi preporod. Ta porod je navadno boleča stvar za otroka in za mamo, temno je, neudobno je v tem porodnem kanalu za oba in tako naprej. Vendar, s tem, ko mi dvigujemo svojo vibracijo na stran pozitive, na stran ljubezni, na stran miru, na tak način pravzaprav prinašamo sem dol tisti svet, ki je bil na razpolago ljudem šele takrat, ko smo umrli. Torej, nekje na smrtni posli so se ljudje srečali s svojimi dejanji, lepimi in grdimi, in potem so umrli in odšli v svet miru. Počivaj v miru in tako naprej. Zdaj pa mi ta svet sidramo dol. Želim, da razumete, da je zato, da bomo mi ta svet miru pripeljali sem, ne smemo biti raztreseni, na nervani, ne sme nam biti dvignen dekel, živčni, v strahu, v jezi, maščevanju in tako naprej. Vse te občutke moramo dati na stran, zaradi tega, ker jih v svetu miru, ljubezni in harmonije tega ni. Tako kot v tem svetu ne more obstajati laž in nekako smo začeli gledati skozi ljudi, ki nam ponujajo razne farse in ne padamo več na fore, ne padamo več na to, da sprejemamo krivdo od drugih. Pač ljudje delijo moje vsebine, ampak ne napišejo od spodaj, da je moje, ampak izgleda, da so pol njihove. Pa sem napisal zančeni. Pa sem lepo napisal, lahko bi, ki je pisal, pa tako, to pa ti narobe naredil, ti si napako naredil, ker nisi napisal MTK. Torej, nemudoma je krivda prebačena. Ni vzela krivdo, pa rekla, ojej, sorry, bom dopisala, to je napisal MTK. Ne, ti si kriv, ker se nisi podpisal. Zdaj jaz te krivde ne kupam, in sej meni je vse je v redu. Glavno, da to komu kaj pomaga, to je osnovni namen. Ampak tako, kako ljudje hitro vzamejo tisto, kar ni njihovo in naredijo, kot da je iz njihovega zevnika. Pa zdaj jaz sem večkrat rekel, še to, kar jaz razlagam, ni moje. Pravzaprav ali sem nekje prebral, ali sem nekje slišal, ali pa razumem strani univerzuma in v bistvu nič ni moje, konc koncev. Lahko rečem samo, da sem jaz povedal ali pa napisal. Zmisliti pa v bistvu ne moreš nič novega, ker vse že je enkrat bilo povedano in dajte zastopati, da vse odgovore, ki jih iščete zunaj vas, je narobe, ker odgovori vsi se skrivajo znotraj nas. Za razliko od igralcev igre, mi smo zelo pretočni, tako kot ima tale teta za mano, vodnarka, mi smo zelo pretočna bitja in smo se pripravljeni prilagoditi in se lahko prilagajamo, kot se voda prilagaja svoji okolici. Za razliko od igralcev sistema, teh, ki vodijo svoje programe, oni so v svojih programih togi, stif, taki neprilagodljivi. Oni želijo, da se kamen umakne. Tako da bi zdaj ta ladja razmišljala, most umakne se v Baltimoru, most umakne se, jaz grem. Tako da nekako dajte razumeti, da smo prilagodljivi in smo prilagodljivi v življenju samemu, nismo pa prilagodljivi več norosti, pa prevari, pa manipulaciji. Temu se pa ne prilagajamo več, temu pa smo postavili jasne toge, nepremakljive meje. Prej smo imeli meje, nepremakljive, pa smo bili mi togi, zdaj treba to samo krog obrniti. Vse načeloma je v življenju vse strašno simpel. Saj sem nekje napisal, božanski plan ni nobena skrivnost ali pa kompliciranost, da bi bilo recimo to samo za redke izbrance, daleč od tega. Božanski plan je simpel, čisto enostaven, imenuje pa se širi ljubezen. Daj ljubezen, kot ta teta za mano poliva. Ljubezen, kdaj jo? Ljubezni ne moreš jemati, to je ego hotel, jemati pa uničati. Ljubezen se daje in to je vse, kar je. Ne rabimo biti tle pretirano modri, lahko jo damo, tako kot ta teta jo poliva, ne dovolimo pa, da nam je ljubezen kradena.
Okay? Nikoli ne smete dovoliti, da vam je kradena dobra volja, ki izvira iz ljubezni. Zdaj, mi smo na sebe sprejemali marsikatera bremena, ki so nam jih z veseljem, tako kot sem prej rekel, krivdo, ne, so ti nasuli, to je breme, ki so ti ga dali. Mnogo bremen so nam nasuli v življenju, vendar ta bremena niso bila naša, pa smo jih kar prenašali. Naučili smo se nekako odrezati te stvari in zavedajte se, čedalje bolj, da bremena, ki smo jih nosili, niso naša, jih je treba dati dol, vendar vsako breme s sabo prinaša tudi spoznanje. Kdo ti ga je dal? Zakaj ti ga je dal? Kdo je tisti, ki skuša breme nastaviti na tebe in ti ga naložiti, ne? Preložiti iz sebe na tebe. Tako da bodite previdni, ob tem boste marsikaj zaznali in spoznali. Ne? Pravzaprav v življenju smo za vse odgovorni, vsak sam zase, in bo treba sprejeti odgovornosti, vsak jih bo mogel. Tako kazenske kot odgovornost za, ne vem, karkoli. Če se je pica zažgala, se je pica zažgala. Ne? Zdaj je pečica kriva, pa kamen, pa v testo, pa ne vem, kaj ti si zajebal, ker nisi bil pač previden. Tak primer. Ne? Če padeš z drevesa, kdo je kriv? Nisi se ti držal. Kaj zdaj, kje iščeš krivca? Ne? Tako nekako je iskanje krivca vse povsod in to je modna muha, verjetno že tisočletja, no ampak vse smo ga zažgali, ne? Za dan ljubezni. 14. februarja smo pezdeta zažgali, tako da ga ni več, ne? Tako da to je to. Krivca smo najdeli in smo ga zažgali, tako da nimate se čemu hvatati in kriviti, da je kdorkoli za karkoli kriv. Zdaj je bil kriv, zdaj on je šel, od zdaj naprej smo pa vsak zase odgovorni. Mogoče še ta nasvet v času, kjer smo, se razpada mnogo vezi, partnerskih, prijateljskih, službenih, pač ljudi nekje poznamo, ne vem, bil je čas, ko smo ljudem verjeli, prišel je čas, ko smo ljudi spoznali. Jaz sem na to opozarjal 2 leti nazaj, da bomo marsikaj zagledali, da bo marsikomu lahko precej hudo. Priznam, da sem v 2 letih tudi sam zrastel in marsikatera situacija se je odvila v bistvu še precej hujš, kot sem takrat predvideval ali pa mislil, ampak nekako bomo se mogli sprijazniti s tem. A veste, nekako pride do točke, ne gane me. Danes kaj rečejo, joj, un je pa umrl. Mene to sploh ne gane več, ker 10 let nazaj mi je bilo wow, dej ne, res ali kaj, a un je umrl, dej nekaj, pa kva mu je pa bilo. Danes je meni to tako, un je umrl, ja, ok, kaj čo zdaj? Mislim, vsak bo mogel prevzeti zase odgovornost, naj si bo to cepivo, naj si bo hrana, naj si bo karkoli, slepo zaupanje v farmacijo in sledenje temu, kar tretirajo, da je top shit, čeprav se izkazuje, da v bistvu če dalje bolj prihaja na plano, da nam je farmacija jih zakuhala konkretno in neke vrste opozorilo, awakening, preporod prihaja na mainstream, torej na televizijo in javna občila prihajajo informacije o tem, kje smo živeli in pravzaprav kompletna prevara in resnica prihaja na mainstream. Ne morejo več tega skrivati, tako kot zdaj s to trčeno ladjo v Baltimorju, torej pristanišče Washingtona in tako, kako je to vse inscenirano in tako naprej. Ne bo se dal več skriti ničesar. Da se vrnem nazaj, od marsikoga se bo potrebno posloviti, če sem v štartu rekel, točno tisto, kar se najbolj bojiš izgubiti, se moraš naučiti izgubiti oziroma izpustiti in izpustite ljudi, ki ne pašejo več v vaše vibracijsko okolje. Morate jih spustiti zaradi tega, ker ne morate vi stati na mestu zaradi nekoga, ki vas vleče nazaj. Morate jih spustiti zato, da vi lahko napredujete. Kdorkoli bo izkazal željo po napredku, mu bomo absolutno zagotovo in brez dvoma pomagali, vendar, kakor sem rekel, marsikje bo treba narediti spremembo delovanja. Torej, naj ljudje se naučijo biti brez vas.
ne? Ker še enkrat, ne potrebujete vi nikogar, drugi rabijo vas in nas. In zakaj bi dovoljevali, da se obnašajo negativno, medtem ko v bistvu sami dajete čisto, iskreno, brezpogojno ljubezen. In ne ljudje, ki so vas probali zatreti, ki so vas probali izpodkopati in so želeli biti istočasno v vaši bližini, ne začutijo, kako je, ko vaše energije poleg več ni. Garantiram, da vas bodo skušali še iskati, skušali še do vas pristopati, vendar vaša jasna meja je tista, ki bo določila, kdo ja in kdo ne, in komu ne boste več dopuščali, da negativno deluje na vas. Ok, mogoče to, precej ljudi je neučakanih, koliko časa traja, pa kdaj bo, pa ovo. Univerzumu se nikamor ne mudi, drevesu se nikamor ne mudi, da zraste. Nikomur se nikamor ne mudi, če se komu mudi, se mudi ljudem. Vam se mudi, meni se nikamor več ne mudi. Mudi se ljudem neučakanost. Ne da se ničesar prehiteti, prihiteti in preskočiti, če ni v tajmingu z univerzumom. Nikogar se ne da prebuditi, ker za vsakega pride svoj pravi božanski čas. Ko dorastemo nekim situacijam, ne moramo oberati češnje, če pa je seme od češnje v zemlji ravno kar počilo, a ne? Od nekoga seme še ni počilo, od nekoga pa že vejca ven štrli, vsak po svoje. Vendar nekako smo v Age of Aquarius, kjer je poudarjeno, da se začne v nas skupinsko dogajati, in v tem trenutku ga ni zemljana, ki ne bi imel v zadnjem letu ali pa v zadnjem mesecu intenzivnih občutkov motnje spanja, sprehranjevanja, motnje občutkov, blaženosti, povečan strah, velika zmeda. Mnogo ljudi opazujem je v velikanski zmedi, ker ne ve nekam, nekako, nekje od spredi, nekje je zadej, a ne. Zdaj, mnogi izkoriščevalci sistemski so malo pozabili, a ne, pa ne sem sistemski, tudi ljudje, malo govorim pedofilija, pa posilstva in tako, ljudje so pozabili, da v bistvu te žrtve, ki so jih ustvarjali, v bistvu žrtve so še vedno žive, so preživeli, pozabili pa ne. In dajmo malo razumeti, da so oni fejst zaglajzali, ker v bistvu te žrtve bomo slej ko prej spregovorili močno zelo na glas. In to jim je bil pravzaprav lapsus, in mogoče mislijo, da smo fejst pozabljivi, pa to ni res. Nismo glupi, ampak smo mnogo inteligentnejši od teh, ki so si jemali na primitiven način, ali pa na način sile, z načinom prevare in tako naprej. Naša govorica smo, mogoče še moč besede, vsi poznate, da z besedo se nas je dalo prizadeti, drži? Beseda lahko močno zelo boli, vendar beseda lahko tudi zdravi. Zavedajte se, da beseda lahko pomirja in pozdravlja ranjeno, otežkočeno dušo. Beseda pa je pravzaprav lahko tudi programiranje, z besedo se nas da sprogramirati, in mnogo je besed, ki so pravzaprav same po sebi uroki, in teh urokov je v besedah kar precej. Nekje sem prebral, največ urokov in negative je pravzaprav v človeškem jeziku. Pa smo spet na začetku, da se otrov nice jede, nice puši, nice guta, nice njuši, otrov je ono, što ti ide v uši. Zato bodite pozorni, kogarkoli poslušate, karkoli spremljate, če dobite občutek, da taki nekaj sporoča, želi ustrašiti, spraviti v dvom, v negotovost, vzpodbuja mržnjo, to ni prava stvar. Ta človek ni vezan na peto dimenzijo, na čistost srca, da izhaja iz srca, in ker srce dela na lepo.
ne na ustrahovanje. Ni šansa, srce nikoli ne dela na ustrahovanje, pa na jezo, ampak na željo, da si pomagamo se dvigati, se razumeti in v bistvu skupinsko iti v novo dobo. Ena debata je bila, sej načeloma nikogar ne rabim, jaz sam sem v redu, lahko se umaknem in živim sam, pa to ni res zaradi tega, ker je mnogo lepše, ko si v družbi pravih ljudi. In nekaj pa nas je že takih ljudi, ki se jih človek razveseli in vam lahko priznam, da je druženje z ljudmi, ki smo očiščeni, nekaj prečudovitega. Pravzaprav marsikdo izmed vas lahko reče, pa sej nimam več koga, da bi se s kom kaj normalno pogovarjal, seveda o univerzumu in o stvareh, ki se nas zdaj tičejo. Vsi pravijo, da sem zmešan, nor, ovo. Nihče me ne razume, ljudje spijo. Ni res, ljudje so se zakajljali v svojem egotu, nekje ljudje so delali narobe in ne vejo, kako ven. Je ena pesem že, o katero sem večkrat omenil, če želiš naprej, je treba najprej priznati svoj poraz. In ego je tisti, ki nikoli ne prizna poraza, ampak vedno išče izgovor in krivca nekje drugje. Torej bo treba se soočati s tem, to ima večji del človeštva, to težavo, in niso tako neumni in tako zabiti in ne gledajo stran, oni vedo, kaj se dogaja, vendar ne vejo, kako ven. Vemo mi, sam nas je treba poslušati, pa predtem je treba priznati poraz samemu sebi. In če je pomembna kakšna zmaga v življenju, je to zmaga nad samim seboj. Želim vam, da vsak zborba, to bitko znotraj sebe, ki se je pojavila in da v tej bitki zavzamete pokončno držo, da imate dovolj moči in dovolj samozavesti, da rečete, jaz sem vreden, jaz sem vredna, jaz nisem en papelj, pripada mi, močen sem, pripada mi lepo življenje in mirno življenje. Zakaj bi mogel biti žrtev, če pa lahko problem rešim? In milijonkrat sem že rekel, negativo dajte vrč čez ramo, vse grehe, ki so se vam nakopali v življenju, vršite čez ramo. Najbolj bistveno je, da prekinemo napačno delovanje